Spoštovana Ptujska publika, danes obeležujemo 5 let od izvolitve najslabšega župana v zgodovini mestne občine Ptuj, Mirana Senčarja. Tukaj simbolično nekako leži en del te ograje. Tržnica kot sinonim za prejšnji mandat in za norost, ki se je na Ptuju razvila. In v opomin naj se kaj takšnega, kot je bil Miran Senčar na čelu mesta, naj več ne zgodi. Tako da bodimo vse le pozorni, kdo nam vodi mesto, kdo nas skuša napizditi, kdo nas skuša nalagati, predvsem pa kdo nas skuša okrasti in izkoristiti.